Pozdravljeni v taborniški družbi, tokrat v aprilskem času, ko praznujemo dan tabornikov in dan zemlje. Od MC vikenda iskanja zmajčka, taborniškega festivala pa vse do taborniške zgodovine. Poglejmo, kaj vse se nam je dogajalo. V začetku aprila smo se MC vodniki udeležili MC vikenda v Postojni, ki ga je posebej za nas organizirala ZTS, torej Zveza tabornikov Slovenije. Tam smo imeli različne izobraževalne delavnice na temo dela z otroki, uvajanja v tehnična znanja, učenja skozi igro in tako dalje. Organizirane so bile tudi okrogle mize na različne teme, predstavljen nam je bil program za mlade in nova orodja, med prostim časom pa smo se najraje družili, pili kavo in peli ob igranju kitare. MC vikend je fenomenalen, naučiš se preveč stvari. MC vikend za vodnike za tabornikov Slovenije je letos v prvem vikendu aprila v Postojni, sicer je namenjen vsem vodnikov in pomočnikom, medvedkov in čebelic. Prijavljenih je bilo okrog 50 udeležencev in v bistvu imamo različne delavnice, izobraževalne, predstavili bomo nova programska orodja, kako narediti vodova srečanja, katere so najboljše ideje, predvsem znamo pa ful fajn in mislim, da vsi udeleženci zelo uživajo. Vodstvo pa tudi, tako da. Nahajamo se v Postojni na izobraževalnem MC vikendu, namenjen je predvsem za MC vodnike ter za mlajše GG-je. Tukaj pa se bomo naučili skozi igro učiti otroke. Letos je vikend za MC vodnike bil drugič, prvič smo ga izvedli v lanskem letu, je pa prav tako vsako leto v drugi polovici leta, torej v novembru, pa vikend za GG vodnike, tako da tudi vabljeni na vikend, ki bo namenjen GG vodnikom. Ja, ne, H. Ne, H je. Pomoč piše. Pomoč. To piše prva pomoč. Mogoče N, pa bolj, a ne N. A je to Z mogoče, za? Za, prva pomoč, da, ja. Pač to moram misliti, da kurti nekam drugam. Zakaj? Kaj pač to ne. Zakaj nekam drugam? Pa naslovam ga... Zdaj primi? V soboto, 22. aprila, ob dnevu zemlje in tabornikov, se je v Velenju dogajala največja dogodivščina za MC-je v rodu Jezerski zmaj, iskanje zmajčka. Okoli 200 MC-jev se je podalo v Zmajčkov imperij na prav posebno misijo za ohranitev našega planeta. S upravljanjem nalog so poskušali preprečiti zlobne načrte zločincev, ki so želeli zavzeti in uničiti zemljo ter pregnati našega zmajčka. Ker so bili ti zločinci pod krinko, so morali otroci biti še posebej pozorni, če jih kje opazijo. V imperiju so namreč zato najeli policista, kateremu so morali otroci poročati o vseh sumljivih osebah in stvareh, ki so jih med opravljanjem nalog zaznali. Bolj pogumne ekipe so zločinca tudi aretirale in pripeljale k policistu, ki je nato prevzel nadzor nad njim in ga zaslišal. Otroci so se odpravili tudi na orientiring,
kjer so se starejši MČ spoprijeli z orientacijo po ortofotokarti, naši najmlajši pa so sledili potnim znakom, ki so jih pripeljali do številnih KT-jev z zabavnimi kot tudi taborniškimi vsebinami. Ob koncu tekmovanja so otroci uspešno zajeli glavnega zločinca, ki so ga nato skupaj s policistom tudi aretirali. Medtem so naleteli na skrite vrečke, ki jih je naš zmajček skril za vsako ekipo. V njej so se skrivale nagrade za uspešno opravljeno misijo. Ker pa smo taborniki in pridno skrbimo za naše mesto, smo na koncu izvedli še tekmovanje v pobiranju smeti in s tem dodali piko na i naši misiji varovanja zemlje, saj si to, sploh ob njenem dnevu, tudi zasluži. Poteka iskanje zmajčka, tokrat ne v sončnem parku, ampak na otroškem igrišču. In letos imamo poseben zmajčkov imperij. Otroci imajo posebno misijo, tule z mano je že policaj, prosim, če se mi pridruži. Pa bo on kaj več tudi povedal na to temo, kaj je njegova vloga v zmajčkovem imperiju? Ja, moja vloga v zmajčkovem imperiju je to, da varujem predvsem tati, delam mir, pišem kazniče v primeru, če je bilo treba kakšen narediti. 2 roparja ste našli. Aha, no, tule odgovorim, pa takoj preletim. Kje je? Tam, na koneču. A ti si ropar? Ne, nisem ropar. Za konec dajmo še en glasen taborniški pozdrav, da nas bo celo Velenje slišalo. 3, 4. Aprila pa se je tudi v Tivoliju dogajalo nekaj posebnega, in sicer 21. taborniški festival. Med 10. in 14. uro so taborniki zopet preplavili park Tivoli. Tudi letos je ekipa organizatorjev in delavničarjev za nas pripravila okoli 40 raznovrstnih delavnic, od taborniških, ustvarjalnih, družbeno odgovornih pa vse do športnih in adrenalinskih. Danes smo se tukaj zbrali na taborniškem festivalu, ki ga organizira Mestna zveza tabornikov. Je preko 30 delavnic in bistvo je tega, da se zberemo taborniki iz cele Ljubljane in potem tudi še iz Slovenije na enem takem druženju, povezovanju in uživanju. V bistvu probamo, dogaja se okoli dneva tabornikov, ki je 22. april in ravno letos nam je ratalo, da se je dejansko poklapala zadeva.
Tako da ja, praznovanje tabornikov, uživanje, druženje. Danes mi je bilo najbolj všeč, ko smo delali značke, take, pa sem si jih 3 naredil in pa sem si jih dal na kraj. Ja, taborniki, glede na to, koliko se radi družimo, ni lepšega, kot da se vsi taborniki naberemo na enem takem kraju, kot je tale na Štivoli. In tudi valjda otrokom so delavnice tele najbolj zakon, vsi se potrudimo za njih, vsak nekaj prispeva v njih. Tako no. Želimo si ustvarjati boljši svet in oblikovati mogoče boljšo družbo. In cilj je, da skozi naš taborniški proces ustvarimo oziroma izobrazimo neke avtonomne, angažirane, samostojne posameznike, ki se znajo znajti, ki znajo prevzeti pobudo, ki znajo organizirati zadeve, ki se znajo imeti fajn. In ja, se pravi, ustvarjati boljši svet in neko družbo, v kateri želimo vsi živeti. To je namizni nogomet ali pa blowball. V tej delavnici morajo udeleženci pihati žogico v gol nasprotnika. Lahko je približno od 2 ali pa do 8 udeležencev, na vsaki strani 1 ali pa 4. S taborništvom je povezana v bistvu v tekmovalnosti, to je zelo pogosto, pa v bistvu tudi z sodelovanjem v ekipi. Jaz mislim, da se nekako vračamo v to naravo in v to, da se želimo včasih odklopiti in povezati z tistimi pristnimi zadevami, da uživamo v tem, ko lahko sedimo na travi, ko se igrajo otroci v gozdu. Meni nekaj najlepšega je ravno to, ko vidim, da otrokom, ki jim ne daš nobenega programa, daš jih samo v gozd, pa se znajo igrati, znajo uživati, imajo se fajn. In jaz mislim, da to pogrešamo, ta stik z naravo. In tudi zato otroci radi prihajajo, starši so navdušeni nad tem, da se otroci pridružijo tabornikom. Pa ravno to damo skozi ta taborniški proces, se dobi tisto res pravo družbo, prijatelje, ki ostanejo za vse življenje. Nauči se res ogromno stvari, za katere vidiš potem v netaborniškem življenju, kako ti pridejo prav. Tako da mislim, da so to razlogi, zakaj. Zdravo, zdravo, zdravo! Zdravo, lahko jedem. Kontra, kontri, kontra, kontra. Kaj pa se nam obeta v prihajajočem mesecu? 7. maja bo v Šoštanju ponovno organiziran Scoutball turnir. Scoutball je atraktivna, dinamična in moštvena igra, ki razvija motoriko in koordinacijo tekmovalcev. V igri sodelujeta 2 ekipi, ki poizkušata doseči nasprotnikov gol.
Od ostalih moštvenih športov skavtbol loči uporaba taborniške rutice, katero poizkušajo nasprotniki tekmovalcu s posestjo žoge odvzeti ter ga s tem izločiti iz igre. Rutica je pripeta za pasom na hrbtni strani vsakega tekmovalca in zmanjšuje možnost fizičnega kontakta. Igra je izjemno popularna med italijanskimi skavti, ki so že leta 1997 organizirali državna prvenstva v Bologni, prav tako pa skavtbol redno igrajo tudi hrvaški skavti. 7. maja pa ga bomo igrali tudi mi, zato vse ekipe vabimo k prijavi. Spet se bomo popeljali v preteklost, namreč čas je za taborniško zgodovino. Rod Jezerski zmaj ima že kar dolgoletno tradicijo in zanimivo pot, ki nas je pripeljala do danes, ko smo največji rod v Sloveniji. Obudimo spomine z našim sivim volkom. 67 leta smo si na nivoju Šaleške zveze in predvsem vodilnega takratnega rodu Pusti grad, vodstva Pusti grad, nekako 65 in 66 leta smo mi taborili na prostoru gozdne šole Pusti grad. Predtem smo taborili 61 šopcev, 60 isto na šopcu, na 5. letu. 61 je bil že tak mešan tabor, se pravi Topolca, Šmartno-Paki, Šoštanj. Potem smo 62 leta smo taborili v Vinici, da sem prvič postal vodja tudi tabora. Po 20 letih, 63 so bili na Hvaru, 65-66 smo pa taborili na prostoru gozdne šole Bohinj. In takrat smo videli, kakšen prav zgleda center. In smo rekli, zakaj pa mi ne bi tudi imeli en center. In tako smo potem, sta moj pokojni brat in pa takratni predsednik Šaleške zveze, inženir Peter Krapec, sta našla ta prostor v Ribnem in od tam smo potem začeli stalno taboriti. S tem, da smo začeli tudi potem seveda razvijati infrastrukturo. 10 let kasneje pa smo se odločili prav tudi na občnem zboru v Šoštanju in skupaj s Šaleško zvezo, da poiščemo tabor tudi ob morju. Kot alternativa, kot dopolnitev in tako naprej. In ta taborni prostor smo mi dva z bratom našla, to se pravi Kem Feli Jože in tako naprej. In 77 leta smo prvič začeli taboriti tudi tam. In taborili do 21 leta, tudi preko 1000 ljudi je tam taborilo. Vključila se je zraven tudi fakulteta za šport, tako da so tudi cela fakulteta z nami v našem taboru zraven taborila in tako naprej. Tako da smo običajno imeli 4 izmene v Ribnem, potem so opremo, ves tabor podrl, naložen 2 velika tovornjaka in to vse prepeljali v Savudrijo, tam ponovno postavili tabor in 25. augusta zaključili tabor, prepeljali to vse v Šoštanj, kjer smo imeli centralno skladišče. Tako nekako je, to je zahtevalo seveda izjemno dobro uigrano, entuzijastično ekipo. Takrat smo imeli odlične take rangere, ki so nekako, med njimi Pindar, recimo, ti ga sigurno poznaš, ki še zdaj hodi, pa so še drugi. Tako da smo potem na 2 koncih, se pravi, taborili, s tem, da smo potem tako da je reč pripeljali to infrastrukturo, bivalno in tako naprej, vse skupaj, da imamo danes dejansko vse skladiščeno tako v Ribnem, kot tudi imamo vse skladiščeno v Savudriji, tako da s tem je seveda logistično izredno manj pride stroškov in tako naprej. In to je pač seveda velika prednost in prepričan sem, da prav ta 2 centra skavtska sta nekako omogočila ta neverjeten silni razmak. Kajti noben tabor v Sloveniji ne presega 50 do 80 taborečih. Naš tabor v Ribnem omogoča 250 taborečih. Sicer to je že bolj na tesno se skupaj, ampak 200 pa čisto mod. In vsako leto tam tabori zadnja leta, desetletja po 1200, se pravi skupaj lani 200 v Savudriji, letos bo jih okoli 400, predlanskim jih je bilo tudi 400. Tako da je praktično 1600 taborečih gre skozi
sistem Šaleške zveze, to je praktično skoraj 40% vseh taborečih v Sloveniji gre na naš račun. Na račun dela rodov v Šaleški zvezi, se pravi vseh rodov, ki pa jih so vključeni v našo Šaleško zvezo, to pa jih je 6. Rod Jezerski zmaj, drugi rod, ki je v mestnem občini Velenje, je Lidijski grič, potem je rod Pusti grad Čoštanj, potem Topolčica, Tople vrelec, rod Hudi potok, Šmartnopak in Mislinje, Mrzlic Sodeljenc. To so rodovi, ki so nekako vključeni v ta sistem. Smo na Škalski ligi in tu smo priredili nekaj iger za otroke. Razlika med veliko in malo škalsko ligo je takšna, da na tej veliki škalski ligi tekmujejo veliki otroci, na tej mali škalski ligi tekmujejo pa mali otroci. Škalska liga je taborniško šaljivo tekmovanje, ki je sestavljeno iz šaljivih iger, ki potekajo pred osnovno šolo Škale in iz orientacije s kontrolnimi točkami po okolici Škal. Spremljala svoj vod, bili so kar dobri, imeli so se fajn, kakor vem, drugače sem pa tukaj bila malo pa se učila, pa pomagala drugim, pa pekla palačinke. Proga je bila zelo super, pa fajn smo se imeli, pa dobre naloge so bile. Ko smo bili zelo lačni, pa smo z veseljem pojedli kosilo. Najeti je bilo čevapčiči palačinke. Moj smešen dogodek je bil, ko smo se polivali z vodo, pa ko je manca padla, pa ko snez tudi padla, ko smo se ful smejali zraven. Jaz nisem pekel, ampak sem samo pomagal. Držal sem gumb, ker se ni moglo tako veliko prižgati. In tudi vlival sem. Bilo je zelo fajn in super. Ja, v redu je potekalo, bilo je zanimivo, ni bilo naporno. Super je bilo, super družba, fajne punce, imeli smo se super, smo živala, pa sonček je bil, tako da super je bilo. Malo tak izlet, ko drugače mogoče ne bi šel ven, te pa to spravi, da greš malo pogledati v naravo. Dan je bilo ful fajn, pa tudi orientiring je bil zanimiv, čeprav malo smo se tudi namučila, ne? Drugače pa bilo ful fajn. Po 13 letih Škalska liga, ja, jaz sem zelo vesel, da mlajši rod nadaljuje to tradicijo, to tradicionalno tekmovanje v Škalah. Ponosen sem pravzaprav na zanamce, ki to delajo še z veseljem naprej, da nekako tista bistvena stvar ste tudi nekako rdeča nit, oziroma vsako leto, ko ima tekmovanje rdečo nit, se to obdržalo, tudi še danes. Posebnost tega tekmovanja oziroma druženja tabornikov vse Slovenije je to, da tudi poleg tega druženja ima tekmovanje humanitarno noto in je tudi zaradi tega, kako bi rekel, ima eno dodano vrednoto. Torej, letošnja tema je bila cirkus, tako da smo vse kontrolne točke in igre pred šolo cirkuško obarvali. Sama proga je potekala po naši prečudoviti okolici Škale. Desna, leva, desna,
upam, da še bo naprej tudi škalska liga Katebriga naprej laufala oziroma dobro potekala tudi v bodoče. Mislim pa, da se za to ni treba bati, ker mlajše generacije za to dobro skrbijo. D-R-A-V-O, zdrav, zdrav, zdrav! Čikarasa, čau, čau, čau! Bumbarasa, bao, bao, bao! Čikarasa, bumbarasa, čis, bus, bas! C-M-O-K, cmok, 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 rez! Vas pa že sedaj vabimo na 13. škalsko ligo, ki bo potekala naslednje leto, natančneje 6. aprila. Tako da naj bo 13. srečna in nesrečna številka in se vidimo. Adijo! Adijo! Pa še nekaj za na konec, tipi in triki Aleksandra Breznikarja. Pozdravljeni taborniki in tabornice, znova v taborniškem kotičku trikov in izvijač v svetu preživetja. Zamislimo si situacijo. Izgubili smo se v divjini, ne vemo, kje smo, ne vemo, kdaj bomo prišli v civilizacijo. Vsak človek potrebuje nekaj za jesti. Kje hrano najti? Pojedli smo vse zaloge, ki smo imeli v nahrbtniku, skrbno spakirane, kot se za tabornike spodobi. Kaj se zgodi, ko nam teh zalog zmanjka? Gotovo obstaja več možnih odgovorov. Hrano lahko najdemo v koreninah, rastlinah in podobno. Največ beljakovin in podobnih sestavin pa zagotovo vsebuje meso. Kje meso najti? Danes vam bom pokazal, kako narediti past za male živali. Kar za past potrebujemo, je nož, 2 rogovili, ki sta manjše rasti, kot bi se lahko izrazil, dolgo čim bolj ravno palico ter vrv. Past bo delovala na osnovi vzmeti. Poiščemo območje, kjer bi lahko bilo največ živali. Prepričamo se, da je pod drevesom, ki je poln prožnih vej. Rogovile, ki smo jih prej našli, bo potrebno na koncu ošiliti. Pravilno morajo biti obrnjene in sicer izgledati morajo kot število 1. Na to isti rogovili zapičimo v tla v razmaku širine, kot je bila dolga palica, tista ravna palica, ki smo jo prej odrezali. Prepričajmo se, da sta dovolj narazen ali da nista morda preveč narazen. V redu sta. Sedaj uporabimo vrv, ki mora biti dovolj dolga, da sega od sistema, ki smo ga na tleh napravili, pa vse do prožne veje, o kateri sem prej govoril. Sedaj prožno vejo, o kateri že kar nekaj časa govorim, upognem tako, da bo čim bližje našemu sistemu. Upoštevati moram, da mora biti od njega oddaljena tako daleč, kot je dolga naša vrv. Tukaj se začne zabava. Ne, zlomo se, ja. Tako nekako je izgledalo moje odkrivanje prožne veje. Tukaj je sistem,
Pa naredimo to. Zopet premalo prožna. Tako, našel sem pravo vejo. Pod menoj je sistem, sedaj jo bom zvlekel dol. In pokazal, kako nadaljevati. Na konec veje zavežemo vrzni vozel. Sedaj pa se posvetimo še sistemu. Palica mora počivati pod rogovilama. Nanjo zavežemo najprej vrzni vozel, ki ga že znamo zavezati. Okrepčamo pa ga lahko še z ambulantnim vozlom. Tako. Vse skupaj lahko počiva pod rogovilama z napeto vrvico in palico zgoraj. Nadaljujemo tako, da na vrv, ki nam je ostala, zavežemo zanko. Skozi zanko, ki je tesno zavezana, nato ulovimo preostalo vrv. Ko se bo žival ujela, se bo lahko ta vrv nato zategnila. To vrv položimo na palico. In v primeru, da bo žival na to palico stopila, se bo v sistem sprožil in jo po možnosti ujel v zanko. Pa poglejmo, kako sistem deluje. Žival pride, stopi na palico in jo potegne v zrak. Preglejmo še enkrat celoten sistem. Tukaj je napeta palica, na koncu nje je navezana vrv, ki je napeta vse do sistema, na katerega bo žival stopila. Ko bo žival nanj stopila, se bo sprožila in žival vrgla v zrak in bo tako visela v zraku. Takrat jo lahko ujamemo. Seveda to odsvetujem, tega se držimo le v najbolj nevarnih, ekstremnih, kakršnih koli pogojih, saj nočemo, da živali trpijo. Upam, da ste se v taborniškem kotičku trikov in izvijač v naravi, ki pomagajo pri preživetju, veliko naučili. Jaz sem se gotovo naučil, katera drevesa so prožna in katera niso. Da vem za naslednjič. Kot sem opozoril, pasti ne uporabljate v vsakdanjem življenju, uporabite jo le v ekstremnih primerih. Se vidimo naslednjič. Adijo! To je bilo v današnji oddaji vse. Se vidimo spet prihodnji mesec na VTV-ju. BP!